S slavnostnim prerezom trgu so k svojemu namenu predali nov objekt nogometnega kluba Podvinci. S tem sta mestna občina Ptuj in klub dobila pomembne nove športne prostore. Mestni občini Ptuj so v sklopu investicije za potrebe delovanja nogometnega kluba Podvinci in ostalih občinskih društev izvedli rekonstrukcijo osnovnega objekta ter so izgradili prizidek k staremu objektu. Ja, zagotovo so izkazovale potrebe kluba in seveda tudi širše lokalne skupnosti. Mi to vrstne objekte ne smatramo kot nekaj, kar je namenjeno samo eni dejavnosti, ampak dejansko na koncu se vedno izkaže, da je to srce nekega območja, tako tudi v tem primeru srce Podvinc. Tukaj se ne dogaja samo nogomet, ampak še tudi druge vrste druženja in aktivnosti. Tako da zagotovo, ko je društvo pristopilo in pač povedalo, s kakšnimi izzivi se soočajo in tudi, da želijo pri svojem delo napredovati, smo potem nekako našli skupni jezik in skupni dogovor, kako to investicijo sfinancirati. Gre za prizidek, za katerega je občina namenila 400 tisoč evrov. Seveda je društvo ogromno svojega vložka in prostovoljnih delovnih ur vložilo tudi v ta objekt, ki se žal vedno ne meri v denarju, ampak zagotovo se tudi to da izračunati. Nekaj stvari še ostaja odprtih, ampak menim, da so zdaj vseeno takšni pogoji, da bodo lahko uspešno nadaljevali začrtano pot, kar se tiče nogometne šole in pa seveda, da bo ta objekt služil tudi vsem našim občankam in občanom kot tisto, kjer se srečajo in lahko družijo. Izvajalec gradnje Robotehnika je s pomočjo številnih posameznikov postavil nov objekt. Dosti smo pač seveda s svojimi rokami naredili, koliko smo pač lahko, kaj je bilo v našem domete. Res je, zdaj prišli smo do konca. Prve faze imamo še zgori za porihtati zgornji del, ampak to še nas čaka. Investicija je bila financirana iz občinskega proračuna v višini 396 tisoč evrov in ob sofinancerskem deležu Nogometne zveze Slovenije v višini 20 tisoč evrov in Nogometnega kluba Podvinci, ki je prispeval določena finančna sredstva, sponzorski material in številne ure prostovoljnega dela. Vsi skupaj so naredili objekt z bruto površino 736 kvadratnih metrov. Zgoreč, kot sem že prej imel, še imamo v surovem stanje, medtem ko je spodnji del pa vsebuje. Če začnem po vrsti, delegatsko sobo, dve velike slačilnice, ki sta narejeni po najnovejših, bom rekel, standardih z velikostjo čez 50 kvadratov z tuše in z WC-je, tako da zadostuje tudi za potrebe prve lige končne faze. Potem sobo za prvo pomoč, garažo za kosilnice, potem imamo klubski prostor velik, seveda s sanitarijami, še dve manjše slačilnice, ki sta pač ostale od starega objekta, pa sobo še seveda imamo za rekvizite in za opremo, pa skladiščni prostor. Z gradnjo objekta so med drugim zagotovili potrebne kapacitete za delovanje nogometnega kluba Podvinci in ostalih ekip iz mestne občine Ptuj. Sigurno pomemben, tako za ptujski šport, kako tudi za nas, kot podničari, ki smo dejansko upravitelji teh novih prostorov. Kaj naj rečem, mi imamo 9 selekcij, prej smo bili na 150 kvadratih, zdaj pa imamo od spodnje etaže 350, pa zgornji, ki še ne tako čana 350. Pač delamo na dolgi rok, vem, da vse naenkrat ne gre, bomo pa v bližnji prihodnosti še to uredili. Na otvoritvi novega objekta so slovesno trak prerezali županja mestne občine Ptuj Nuška Gajšek, predsednik nogometnega kluba Podvinci Mitja Lah, direktor izvajalca projekta iz podjetja Robotehnika Andrej Orovič in upravitelj zgradbe Slavko Petrovič.